Jajo in Pajo. Mizica pogrni se. Če bi zjutraj peteline zapel, bi še vsi spali kot zaklete trnjulčice. Čeprav dedek Bedenko, upokojeni marinar, o sebi pravi, da ima rahu spanec. No, vojenca, skočite iz postelje. Rana ura, zlata ura. Že zdavnaj sem skočil po konci. Kaj pa, če se mi danes ne poposreči? Opa! Papa se jeje! Kaj pa, dedek Bedenko? On vse, kar počne, počne s temeljitim premislekom. Če prehitro vstanem, mi je rado slabo. In moram še nekaj premisliti. Ga slišite, kako globoko premišljuje? Pazi! Jaz bi zdaj le šunko. Jaz pa klobaso. Po žegnanju so nastopili dnevi suhih krav. Hišno gospodinstvo je obobožalo in tudi fanta sta bila vsega presita. Kde tako grem? Deda, kaj bo danes za kosilo? Krompir in mleko. Že spet? Jaz bi rajši k klobaso. Ja, ali pa šunko. Jaz tudi, vajenca moja, le da mesa nimamo. Denarja pa tudi ne. Mogoče nam bo vratovinska je dal na kredo. Nimam in ne dam. Ljudje so se pokupili. Nove robe mi še niso pripeljali, kamra je čisto prazna. Čeprav se je sosed vratovinc v marsičem spremenil na boljše, sta na koncu v njem zmeraj prevladala lakomnost in požrešnost. Mirče je bila radovedna, zakaj je kamra zaklenjena, če ni ničesar noter. Včasih ne govori resnice. Šunka! To pa ne, Mirča, tega ne dovolim. Pridna si, to da veš, tole vse lepo desi nazaj. Bila bi tatvina. Vso reč moramo izpeljati drugače. Fanta sta pospravljala pod strešje in tam sta našla čarobno mizico. Že pripravljata pojedino, veš, pridi pogledat. Pridi, no. Stric, mizica lahko pričara vse mogoče jedi. Trka z nogo in tako pove, kam je treba po hrano. Jaja, si ti hotel klobase? Ja, že deluje.
To je Morsejeva abeceda. Mizica pravi, da je začarala klobase v tvojo kamro, striček. Neumnost! Kamra je vendar prazna. Ti si hotel pa šunko, a ne? Šunka, šunka... tudi šunka je v kamri, striček. Prosim, striček, ključ. To je čisti nesmisel, prekle zakurenk. Ni česar, ni noter. Pa saj niti ne vem, kje imam ključ. No, hvala, gremo. Kaj pa pravite na to, bedenko, kaj? Prekle za kurang, čarobna da je kaj, čarobna mizica da je kaj. Zdaj sem vas pa razkrinkal. Joj, kamra je polna dobrot. Polna dobrot je tvoja kamra. In zdaj vas vabim k pojedini, sosed. Fratovincu vabido ni preveč ugajalo, ko pa je bedenko rekel, da bo v ponedelje, ko bo dobil penzijo, vse to poravnal, se je z vabilom sprijaznil. Ne mislite, fanta, da se bomo zdaj vsak dan takole preobjedali? Zdrava prehrana je vir zdravja. Dobar tek. In z mizico pogrni se zdaj tudi konec. Prekle za kurek. Njam, njam, njam.